Veste, na koncu sem vam povedal, kje je, v katerem grmu tiči zajec. Večkrat že in vam bi rad še enkrat, da boste razumeli težavo, s katero se soočamo. Predstojnik vsakega oddelka je prvi, ki odloča o kvaliteti svojih sodelavcev. Moj strah in strah pravzaprav ne samo političnega razreda, ampak zaposlenih v javni upravi je, da bodo nagrajeni ali pa kaznovani zaradi razlogov, ki niso povezani z njihovim znanjem in delom. Se pravi, za šikaniranje. Kako ločiti med tem, da ima nekdo moč za to, da po kriterijih vestno nagradi ali kaznuje in ne šikanira, to je zelo težko, skoraj nepredstavljivo razrešljivo vprašanje. Ampak se bomo potrudili, bomo poskušali najti kriterije, da nam bo to uspelo, ker nam more uspeti. Drugače bomo sicer imeli ljudi v javni upravi, ampak ker ne bo razlike med tistimi, ki so pridni in ki jih znajo, in med tistimi, ki niso in ne znajo, bomo imeli nizke plače za vse, kar ni prav. Ker veste, poglejte, koliko je sobot in nedelj, ko mene ni v službi. Na koncu koncev ta podatek pri policiji lahko dobite. In nisem sam dostikrat takrat, čez vikend. So ljudje, ki niso plačani za to, da so takrat z mano. Ampak so z mano, delajo z mano, se trudijo. Niso plačani in jih ne morem nagraditi za to. Ni prav. Medtem ko drugi niti v petek ali sredo niso ves čas v službi, ko bi morali biti. Tako da tukaj bo treba nekaj narediti, se strinjam. Ampak kako se izognem temu, da ne bomo šikanirali ljudi? To je zelo zapleteno vprašanje, ker to, vidite, bila pa tudi krivica, ki si je nihče od nas ne želi prevzeti na naše ramena. Da bi nekdo od predstojnikov nekoga odpustil, ne zato, ker ne zna ali pa ker ni prijatelj, ampak ker ima neke osebne razloge, da se mu maščuje. To je bilo šikaniranje, to je nezaslišano. In ta strah nas nekako blokira, da ne bi pogumneje razmišljali o spremembah.